Dobro jutro. Zdaj, ko se nam ne mudi, ker ni avtobusov, ki bi jih lahko zjutraj zamudili, si lahko vzamemo malo več časa za zajtrk. In si ga tudi bomo. Naredili bomo različne namaze, ki jih ponavadi kupujemo, ne da bi čisto pozorno prebrali, kaj vsebujejo. Zelo bodo v bistvu preprosti. Osnova bo skuta pa kisla smetana, nato pa lahko naložimo malo morje slastnih reči. Jaz bom danes delala ribji namaz, liptaver, božični namaz in pa čokoladno lešnikov namaz. Uganite, kaj rabimo za ribji namaz? Ribice! Olje iz konzerve odlijemo, raztrančiramo, dodamo skuti in dobro premešamo. Dodamo še peteršilj in meni k ribam res paše malo limone. In evo! Receptov za liptaver je na spletnih straneh neskončno mnogo. Jaz sem si v glavi naredila nekaj vseh, ki ga bom danes naredila. Vzamemo skuto in dodamo čebulo, drobnjak in česen. Liptaverja ni brez paprike, mlete kumine in popra. Dodamo pa še majčken bučnega olja. Če želimo bolj gladko teksturo, pa ga lahko tudi zmešamo s paličnim mešalnikom. Voilà! Zdaj pa k sladkim namazom. Tale mene spominja na božič, zaradi tega, ker je noter dobra mera cimeta, jabolk in medu. Prav tako se začne s skuto in majčken kisli smetane. Potem noter naribamo jabolko. Lahko ga seveda date tudi v multipraktik. Je tudi kar dobra jutranja telovadba za roke. Dodamo še nasekljane mandlje. Mnogo cimeta. In po okusu med. V bistvu je dober tudi kot čista samostojna malca. Lahko si ga date pa tudi na namočene ovsene kosmiče. Za na koncu pa še najslajše. Čokolada. Najprej vzamemo lešnike in jih damo za 10 minut v pečico. Enih 180 ali 200 stopinj, da se malo prepražijo. Medtem ko so lešniki v pečici, bomo pripravili ganaš. To se sliši kot nekaj blazno zapletenega, ampak res ni. Sladko smetano segrejemo lih toliko, da ne zavre. Že prej sem nasekljala čokolado. Potem jo prelijemo čez koščke čokolade in pustimo enih 5 minut. Vmes majčkeno požokamo lešničke, da se ne bojo zažgali. Evo, ganaš je že skoraj narejen. Čokolada se je malo stopila in zdaj jo nežno zmešamo s smetano, da dobimo tako kremasto maso. Lešniki že fino dišijo. Da jih bomo olupili, pa rabimo eno krpo. Najlažje je, če si kar takole pripravimo v skledo. Stresemo noter. In počakamo kakšno minuto, da se majčkeno ohladijo. Malo jih takole izmetemo. Zaradi tega, ker so vroči, bo v bistvu lupina kar odstopila sama od sebe in bomo imeli olupljene pražene lešnike in umazane serviette. Tudi če je kaj lupine še gor, ni nobene panike. Potem, ko tole olupimo, jo damo v blender ali pa v multipraktik. Potem jih pa zmeljemo. A veste, kaj je razlika med skautom pa multipraktikom? Ni je. Oba dva sta ful uporabna in imata nabrušene nože. Miksamo toliko dolg, da v bistvu nastane prav takole pasta.
Potem zmešamo noter še ostale sestavine. Majčken vaniljevega ekstrakta, sladkor in kakao v prahu in pa tole slastno čokolado. Potem še malo mikser. Če se nam zdi pregosto, kar to definitivno je, lahko dodamo še majčken sladke smetane ali pa mleka. To je stokrat boljše kot Nutella. Pretresemo v nek ljubek lonček in ga skrijemo nekam, kjer ga noben iz gospodinjstva ne bo našel. Joj, špinc, tale lonček je premajhen, bo pa treba skleda polizati. Taki namazi so super tudi za na tabore ali pa kakšne vikend izhode. Nekatere lahko pripravite tam na mestu, za nekatere je pa treba malo več organizacije in jih pripravite naprej doma. Seveda sem pri Nutelli pozabila na najbolj pomembno stvar in to je ščep soli. To res poudari čokoladni okus. Tako da ga bom dodala zdaj, vi pa ne biti kot Maja in dodajte sol že v niti praznik. Če pa med karanteno še niste spekli kruha, pol pa tudi niste zares v karanteni. Vsi recepti bojo v opisu videa, so pa v bistvu pobrani večinoma iz te mega knjižice z recepti, ki je zelo uporabna in jo toplo priporočam.